Добро добродошли в медитацию отпирания сердца. За ту медитацию е препоручливо да седите или по турско наслонени на подлагу, или на столу ступали трдно на тлих. Роке положимо в свое наручие на стегна, тланине будут обрнене навзгор, обликоване в облику посудиц. З усаким удихом і іздихом помикамо свою позорність від звуку простору, в котором се нахаємо, навзнутр, на свій дих, на битие своєго серця. Само опазуємо, як се персні кош двіга і спуща. З усаким іздихом є тело все більш спрощено. У себе просимо, да би приєли енергію, ки спрощя. Удихуємо йо васе, код злато светлобо. И на то с издихом спростимо мишица образа, ласища, врату. На то дихнемо злато светлобо, спредни дел врату, грло, раме, роке. И с издихом спростимо те мишице. С наследним удихом удихуємо злато светлово в весь труп, спредай, задай. С издихом спростимо мишице хрбта, прсного кожа и требуха. С наследним удихом удихнемо злато светлово в задницу, стегна, спредай, задай, меча, колени, стопала. И с издихом спростимо ще та дел телеса. Доволимо си ще два, три вдихе и издихе, ки не служи о глубоки спроститви. To je čas, ki je namenjen samo nam in v tem trenutku lahko vse ostalo počaka. V svojem notranjem prizoru se predstavimo v lep prostor v naravi, v svoj kotiček, ki je namenjen samo nam. Predstavljamo si sebe v enem čudovitem prostoru, kjer nas obdaja lepota matere narave. To je lahko ob gozdu, na jasi, ob reki, ob morju ali kjerkoli želimo. Začutimo sebe v tem prostoru. Zaznavamo barve, zvoke. Čutimo vetrc na svojem obrazu, sončne žarke. In nedaleč stran zagledamo svoje notranje drevo. V mislih stopamo proti njemu s bosimi stopali. Ko pridemo do njega, ga objamemo pozdrav, kot bi ubili dobrega starega prijatelja. Obenem, ko slonimo, objemamo svoje drevo, se prepričamo, da je res močno, zdravo, čvrsto zakoreninjeno v zemljo, z močnimi koreninami in da ima lepo, zdravo, razvejano krošnjo,
svejami in listi che si rastesero visoko, široko na vzgor. Nato se v mislih obrnemo s hrbtom proti svojemu drevesu. Usedemo se med njegove korenine, se naslonimo s hrbtom na deblo in se dovolimo popolnoma sprostiti. Za trenutek se lahko s hrbtom oddaljimo od naslonjala stola, na katerem sedimo, ali stene, na katero se naslanjamo. Predstavljamo si, da je za nami deblo našega notranjega drevesa. In na to preprosto pustimo, da ko sprostimo vse mišice svojega telesa, se telo nasloni nazaj na deblo. In izdih. V mislih pogledamo navzdol, korenine svojega drevesa in si predstavljamo, da smo kot to drevo lahko tudi mi sami. Poženemo svoje korenine globoko v zemljo, da bi lahko iz nje prejeli vse tisto, kar ve, da rabimo v tem trenutku. In kot naše drevo se obrnemo v mislih navzgor, z vejami in listi, proti nebu, proti soncu, da bi tudi iz tega vira prejeli vse, kar rabimo. Nato začnemo dihati najprej iz matere zemlje, skozi korenine, stopala, noge, naj steče skozi vse telo, mimo srca, v prsni koš, vrat, glavo in skozi vrh glave stopa in naše obliva. Z vsakim izdihom se osvobajamo česarkoli, kar bi nas v tem trenutku oviralo pri prejemanju iz tega vira. Vdihnemo podporo, ljubezen, regeneracijo, sprostitev, vitalno življenjsko silo, moč ali karkoli drugega, kar priteka od naše kozmične matere. In izdihnemo kakršnekoli bolečine, spomine, zamere, blokade vezane na ženski aspekt, na biološko mamo, teto, sestro ali kogarkoli drugega, ki je povezan z našim zaupanjem v varnost, sprejemanje od ženskega aspekta. Z vsakim vdihom prejemamo, z vsakim izdihom se osvobajamo. Z izdihom se osvobajam vsega, kar je dobro, da gre. In sem v tem trenutku pripravljena spustiti. In z izdihom to pošljemo navzdol v mater zemljo. In ona to sprejme, transformira, uporabi za novo življenje, za novo rast. Še dvakrat, trikrat vdihnemo iz tega vira in nato se v mislih obrnemo še navzgor, očetu nebu, očetu soncu. Razširimo svoje veje, svoje liste, njegovi svetlobi in vdihnemo navzdol skozi krošnjo, naj steče skozi glavo. Skozi vse telo, noge in izstopa skozi stopala navzdol naše obliva. Ponovno prijemamo vse tisto, kar rabimo iz tega vira. Prejemamo vse tisto, kar rabimo v tem trenutku.
pa tudi vse tisto, kar smo rabili, ko smo bili še otrok, pa nam naš oče ni mogel ali ni znal dati. Prejmemo lahko njegovo prisotnost, občutek varnosti, veljave, brezpogojno sprejemanje in ljubezen, potrditev. In izdihnimo kakršnekoli bolečine, zamere, blokade, vezane na moški aspekt. Z vsakim vdihom se odpiramo temu toku podpore in si zares dovolimo sprejeti, dovolimo si piti in zdaj iz obeh virov hkrati pijemo, prejemamo od matere zemlje skozi stopala, noge navzgor, skozi vse telo, skozi glavo navzven, in od očeta sonca, skozi glavo navzdol, skozi vse telo, skozi stopala navzven. Dihamo iz obeh virov hkrati. Prejemamo vse tisto, kar nam pošiljate v tem trenutku. In popolnoma predamo njima to, kaj to je. Niti ne rabimo točno vedeti. Pomembno je samo to, da se popolnoma sprostimo, da v sebi začutimo, da smo vredni vse podpore, vse ljubezni. Prejmemo toliko, kolikor si dovolimo prejeti. Kajti ta vir je neomejen. Še dvakrat, trikrat vdihnemo iz obeh virov naenkrat. Začutimo, kako se oba tokova v nas zlivata, prelivata in v srcu vzpostavljata čudovito ravnovesje. Med moškim in ženskim principom v nas, med yin in yang. Na svojem prsnem košu si predstavljamo cvet. Ta cvet je lahko katerikoli, ne rabimo poznati njegovega imena. Vidimo ga na svoji prsnici. Pogledamo, kakšen je ta cvet. Je odprt ali morda še v popku. In lahko mu nežno velimo, naj se odpre. Naj se odpre toliko, da bo lahko prejemal svetlobo, ljubezen, višje zavesti. Sporočimo mu, da je varno, lahko se razcveti, razširi svoje cvetne lističe in nato z vsakim vdihom prejemamo globoko rožnato svetlobo, vdihnemo jo naravnost v ta cvet, skozi cvet vstopa v naš prsni koš. Vsakim izdihom se osvobajamo strahov, ki nam preprečujejo, ki bi nas lahko ovirali v prejemanju te ljubezni. Vsakim vdihom priteka v cvet in vstopa v prsni koš. Izpolnjuje srce, pljuča, rebra. Steče v vrat, rame, roke, trup. Noge, glavo. Ljubezen, ki priteka v nas, ni čustvo, ampak energija,
Energija ljubezni, ki gradi, podpira, ustvarja in neguje vse, kar je, ki prežema vse, kar je. In na to v sebi podajmo namen, naj steče v možgane, naj jih popolnoma objame, obsije, prežame. Naj mislim dobro, razlije se ušesa, oči, nos, usta. Naj slišim tisto, kar je dobro. Naj vidim tisto, kar je dobro. Naj govorim tisto, kar je dobro. Naj popolnoma izpolni vse dele glave, obraza. Naj vstopi vsako posamezno celico. Nato se razlije v vrat, rame. Popolnoma prežame roki, vse do konic prstov. Začutimo to globoko rožnato svetlobo v svojih dlanih in prstih. Naj steče tja, naj popolnoma objame, prežame vsako celico. Naj delam dobro, izpolni ves trup, vstopa v vse sisteme našega telesa, vse organe, se razlije še navzdol, vse do konic prstov na nogah, vstopa vsako posamezno celico, te izpolnjuje tako zelo, da še izstopa iz tebe in te obdaja kot čudovit kokon globoko rožnate svetlobe. In zdaj si predstavljaj, da bodo vsi, s katerimi prideš v stik, prijeli to ljubezen. Se rastline, osebe, živali, prijeli je bodo toliko, kolikor bodo za njo odprti. In predstavljaj si, kako greš skozi svoj dan. In kako se ta svetloba prelije, dotakne vseh, ki jih srečaš na poti. Predstavljaj si sebe, kako greš skozi svoj dan in s to svetlobo izpolni svojo pot že vnaprej. Obsi izpolni prostor, v katerem boš. Blagoslovi vse, s katerimi prideš v stik danes. In nato lahko v sebi podaš namen. Nagovoriš svojo višjo zavest, ki je tvoje edino pravo notranje vodstvo in katerega osnovna esenca je ta ljubezen. Prosim, misli skozi me, čuti skozi me, čustvuj skozi me, govori skozi me, delaj skozi me in deluj skozi me ves dan. Naj bom vedno v pravem času na pravem mestu. Naj ne prizadanem nikogar in naj nihče ne prizadane mene. Naj bo lep ta dan. Hvala, hvala. Hvala. Nato zares nežno, tako
ko da obdržiš ta občutek, v katerem si. Počasi premakneš prste na rokah in nogah. Počasi premakneš svoje telo. Začutiš sebe, prostoru in času, v katerem si. Si daš čas, da se res prideš popolnoma v tukaj in zdaj. Želim ti čudovit dan.